V spomin na stoletnico Cankarjeve smrti je na Savinjskem nabrežju ob mestni plaži postavljena inštalacija Sto klafter debel, sto klafter visok. Pri izvedbi projekta je Srednja šola za gradbeništvo in varovanje okolja sodelovala z Osrednjo knjižnico Celje in ostalimi knjižnicami ter založbami, ki so prispevale Cankarjeve knjige. Avtorica projekta pa je Tanja Barle. Kot smo že danes večkrat omenili, ne, v bistvu glavno izhodišče je bila Cankarjeva farsa Pohujšanje v dolini Šentflorjanski, kjer Cankar nagovarja oziroma župan nagovarja svoje Šentflorjance, seveda metaforično, da postavijo zid, da se obranijo predvsem tujim, neznanim, drugačnim. Mi smo to seveda vzeli iz konteksta in postavili svoj zid, ki pa bi naj bil okno v svet oziroma okno do novih vizij, novih spoznanj. Predvsem tu apeliramo na branje knjig in s tem odpiranje novih obzorij in izobraževanje. Pri Cankarjevih dnevih v Celju sodeluje tudi Srednja šola za strojništvo, mehatroniko in medije s projektom Cankar VR. Na Srednji šoli za strojništvo, mehatroniko in medije pripravljamo za ta dogodek posebno škatlo. Uporabniki bodo lahko vstopili v to škatlo, si nadeli očala za navidezno resničnost in dobri dve minuti preživeli čas s Cankarjem. To, kar ima pa Cankar zapovedati v samem posnetku, to pa naj ostane skrivnost.